Namen postopka je zaščititi osebe, ki ne morejo skrbeti zase ter za svoje premoženjske pravice in koristi. Razlogi za takšno nezmožnost so lahko motnje in težave v duševnem razvoju, poškodbe ali druga stanja, ki vplivajo na zmožnost razsojanja. Jurijev oče Stanislav zaradi napredujoče demence ni več zmogel raznih opravil, med drugim ni več skrbel zase, za svojo nepremičnino ter ni plačeval računov za življenjske stroške. Jurij je na pristojno okrajno sodišče vložil predlog za začetek postopka postavitve pod skrbništvo. Predlagatelji postopka so lahko tudi Center za socialno delo, državni tožilec, zakonec, zunajzakonski partner ali določeni sorodniki. Sodišče je predlog vročilo Stanislavu in Centru za socialno delo, nato je Stanislava povabilo na narok in ga zaslišalo. Zaslišanje osebe, o skrbništvu katere se odloča, je obvezno, v posebnih okoliščinah pa lahko poteka tudi na domu. Pridobitev izvedenskega mnenja je obvezni del postopka, zato je sodišče sodnemu izvedencu medicinske stroke naložilo njegovo izdelavo. Izvedenec je pregledal Stanislava in pridobil njegovo zdravstveno dokumentacijo ter ugotovil, da Stanislav svojih zadev ne zmore več urejati sam. Mnenje je poslal sodišču, to pa Juriju, Stanislavu in Centru za socialno delo. V postopku nato Center za socialno delo predlaga primernega kandidata za skrbnika ali pripravi mnenje o predlaganem skrbniku. Center za socialno delo je za skrbnika predlagal Jurija. Predlagana oseba mora soglašati s postavitvijo za skrbnika, saj gre za častno in odgovorno nalogo, ki ni posebej plačana, zato je sodišče o tem zaslišalo še Jurija. S sklepom je sodišče odločilo, da Stanislav potrebuje pomoč in zaščito skrbnika pri upravljanju celotnega premoženja, predvsem pri plačevanju življenjskih stroškov ter pri začetku postopka za namestitev v ustrezno oskrbo. Za skrbnika je določilo Jurija. Nanj se je zato prenesla pravica nastopanja v pravnem prometu in sklepanja poslov, ki jih določi sodišče. O izvajanju nalog skrbnika bo moral Jurij enkrat letno poročati Centru za socialno delo. Stroške postopka je sodišče naložilo v plačilo Stanislavu. Plačilni nalog je prevzel Jurij, ki je lahko po pravnomočnosti sklepa kot skrbnik plačal stroške iz Stanislavovega premoženja. Postopki pred sodiščem so lahko zapleteni, zato je priporočljivo, da si poiščete ustrezno pravno pomoč. Za več informacij obiščite spletno stran nasodiscu.si. Vsebine animacij ne predstavljajo pravnega nasveta ali stališča sodstva in nimajo pravnih posledic, temveč so le informativne narave.